Pred nami je december, veseli december, praznični čas, poln ene hrane, poln enega slavja, zabave, alkohola in dost nezdravih navad. In zaradi tega smo se danes odločili, oziroma smo se za Nita odločili, da vam bova pripravila eno tako alternativo, finger food alternativo, da od vsej te hrani, ki jo bomo zaužili, lahko zaužijemo tudi eno tako stvar, ki nima veliko ogljikovih hidratov, a ne? Tako, ki je malo bolj zdrava. Da je malo bolj, tako rečemo lahko, malo bolj zdrava. In pripravljali pa bomo s temi vrhunskimi sestavinami, ki smo jih kupili v Prema trgovini, ki jih lahko vidite tukaj na našem pultu. Pisano, kar dost. Kaj bova pripravljala danes? Danes bova pripravljala marinirane sirne kocke, zraven pa lahko ponudimo kake hruslave ploščice, bolj zdravo verzijo kislega kruha, kakšne grisine, tako da v bistvu opcij imamo ogromno. Vidim, da klele, imaš klele malo tele ploščice, ne, ki si rekla, da bo pripravila. Tako, ki so bolj zdrava verzija, se pravi, da se izognemo navadnemu kruhu, smo v beli moki, lahko potem se poslužimo kakšnih takih ploščic, ki so tudi semenska, se pravi, so bolj zdrava in boljša za naše telo. Manj v bistvu ogljikovih hidratov. Tako, to je v bistvu glavna poanta današnjega sneka. Si rekla, da pač to danes skoraj da ne bo imelo ogljikovih hidratov. Tako, probamo se izogibati, zatega, ker decembra že tako vsega preveč pojemo. Ne? Po pa pride dobrodošel tudi kakšen tak snek, ki ni tako zelo močan, kompakten, tako konkreten. V ogljikovih hidratih, ja. Jaz predlagam, da ti mogoče kar malo začneš pripravljati, ker meni tole tako dobro zgleda. Pa teli namazi, ker so prej že vsi hodili nama v kader noter, pa jih jesta. Ne? Ja, enega je že skoraj zmanjkala. Da sreča še ostal. Ja. Kaj boš najprej naredila? Jaz bom najprej kar narezala sir. Zdaj, doma tudi, ko se boste tega lotili, lahko vzamete katerokoli vrsto sira. Samo paziti moramo na to, da je sir dokaj kompakten, da ko tvorimo oziroma oblikujemo kocke, da potem bodo tudi take oblike ostale. Ne? Če je kakšen preveč mehek sir, kakšna mocarela, to se potem lahko zgodi, da bi se razpacalo. Ne? Tako da mi bomo danes naredili take lepe kockice. Se pravi, in jih bomo potem marinirali v zeliščih, v čili kosmičih, v paradižnik v pasti, tako da bo tako zelo aromatično, dobro, okusno. Ne, ful dobro, dejansko res to, da pač sir tak sam po sebi nima nekih ful ogljikovih hidratov, ker vse kaj glavna poanta ogljikovih hidratov v telesu je itak energija telesa. Ne? In v decembru, ki že tako toliko veliko pojemo, pač je te energije preveč. Kalorije noter, kalorije ven, se kalorije samo nabirajo, se nabirajo stvari, obloge v telesu, se nabira tudi v bistvu na našem počutju, kolikor bi pričakovali, da bomo imeli ful, ful veliko energije, nekako te energije sploh nimamo toliko. V bistvu nas ogljikovi hidrati kar malo otrudijo. Tako, malo zdaj zdol potegnejo. Ker na hiter, sploh te enostavni ogljikovi hidrati, ful na hiter dvignejo nivo sladkorja v krvi, in zelo hiter to pač pade dol. Zaradi tega je dobro, da tudi če posegamo po ogljikovih hidratih, posegamo po ogljikovih hidratih so bolj kompleksni, naprimer kakšne vseni kosmiči, kakšne kaše, ne vem, ajdova kaša, osena kaša, potem imamo proseno kaše. Polna zrnata moka, če uporabljamo moko, ker se krvni sladkor počasneje dviguje, več energije nam da, pa še blagodejno vpliva na našo prebavo. Tako da se lažje spucamo. Evo, jaz že pripravljam marinado. Dodala sem že malo olivnega olja, baziliko, česen. Dodala bom tudi malo čilija. Za tiste, ki imajo radi malo pikantno, čist malo toliko, da mečken zapeče. V bistvu, čili je to dobro za prebavo, ne? Tako, tako. Evo. In potem pomaga, da se ta težka hrana tudi prej predela, ne? In potem nam omogoča. Tako da bomo dali to čist za piko, toliko, da je čist mečken občutka. Dodala bom tudi tole paradižnikovo pasto. Lahko poljubno dodamo tudi, če imamo, če imamo cele paradižnike v olivnem olju osušene, jih lahko nadrobno nasekljamo in potem dodamo. V bistvu, tlele, da bi rekla, da je neko pravilo, kako tole marinado narediti, ga ni. Lahko čisto čist po svoje. Po želji. Take stvari tudi doma ponuješ svojim gostem, ko pridejo? Ponudam, velikrat tudi mene presenetijo, pa ponovati pride tako, da je prazen hladilnik, pa vse pa pač treba znajdete, ne? Ker hladilnik ponuje, pa malo skup sestavaš in na koncu pridajo še boljše stvari, kot pa če bi se prej pripravil. Kaj je, kakšen primer, na primer slane ali pa recimo eno slano stvar, ki jo pripravljaš, ali pa eno sladko stvar, ki jo pripravljaš? Zelo rada imam, da kumare narezem na čist drobne rezine, jih namažem s kakšnim kremnim namazom, za rolam, prebodem z obotrebcem, dodam kakšno rezino kruha in recimo to je zelo tak dobro osvežilen snek. Za sladko, če imam pa malo več časa, na pekač dam papir za peko, dam gor bolj na debelo grški jogurt, dodam narezano sveže sadje, malo koščkov čokolade,
za pol urce, urco v zamrzovalnik, narežem in to je super snack. Zdaj vidim, kaj bom hodil jaz decembra. K tebi se smača pride takole malo na nenapoveden hiter snack. Ja, to je 1, 2, 3. Ne, ful dobro, da imaš take ideje, pa tako se to predvedeno, kaj si se tudi na Masterchefu to dosti naučila. Dejansko pa... tam ti možgani kar delajo 100 na uro, bistveno hitrejši včasih kot doma in potem take ideje se tudi tam rodijo, ne? Ne, ful dobro. Pa tole tudi že zdaj, pa sploh ni v bistvu neka taka... Kompleksna zadeva, pa brez peke, v bistvu brez vsega. Brez peke je 1, 2, 3 na hitro, sigurno imamo kakšen sir v hladilniku, olivno olje, kaj za čimbic in dejansko lahko tako. V bistvu na čist preprost način naredimo jed, da zgleda wow. A ne? To dejansko lahko pa narediš v bistvu tudi kot kakšen tofu, naprimer, a ne? Tudi. Brez problema. Lahko katera koli vrsta sira. Tofu. Sploh za vegane, pač ko je bolj... Tako. Ore, pa to pa ful diši tole že, pač res to... Levo. A to so te marinare, a ne njihove? Uh-huh. Ne, res, slušno. Evo, takole. Prav, se že veselim tega, da bomo lahko tole probavali. V bistvu, to je res taka alternativa. Poleg tega, da je hitro pripravljena, je to, da je v bistvu zelo zdrava, da ne dviguje krvnega sladkorja, da ne bomo utrujeni, da malo, jaz temu rečem kratko, da malo resetiramo svoje telo tacajt. Pa brez problema lahko tudi kašen pajz več, a ne? Pa tole po mojem bilo tudi jasmini všeč zaradi tega, ker je stok malo glikovih hidratov. Tako, zraven pa lahko takole ponudimo kakšne hruslave ploščice, Fula. Kašen kiso kruh. A jaz to lahko probam? Seveda. A štiri probala? Bom. No ne, ali pol. Pol. Dekaj pa danes mogoče še velikrat jel. Takole, evo. Takole, super. Takole, in kaj, pa sam vzameš gor? Tako, vzameš, probaš. Sam veš kaj, po mojem tudi pred take stvari, pol problem. Ker to se jaz ne moram ostaviti. Se to ne moš nešati, ne? Ampak nič od ga, ker itak je še vedno dokaj zdravo. Tako da nič problema, tudi če malo več. Še vedno je manj slabe vesti, kot je bilo drugače. Tako. Če pa želite vedeti še več takšnih receptov, si pa lahko tole brez problema preberete tudi na naši spletni strani in na sveti in recepti. Vse najdete tam. Mogoče še ena dobra, božična za zdajle. Sveže maline, noter lešnik, pa oblic temno čokolado. Pa lahko zaključimo, ker s tole mislijo. Gremo dan pripravljati.